Dobro dan, lep pozdrav vsem skupaj. Pravkar se je končal sestanek predsednikov in vodij poslanskih skupin parlamentarnih strank in poslancev narodnosti. Obravnavali smo dve temi. Prva se veže na današnjo sejo ustavne komisije in prihodnjo sejo državnega zbora, kjer se bo obravnavalo vprašanje vnosa zlatega pravila v slovenski ustavni red. Druga tema pa je ponudba koalicije opoziciji, da se sklene dogovor o partnerstvu za razvoj oziroma partnerstvu za izhod iz krize. Zdaj po tej razpravi lahko rečem, da obstaja pravzaprav soglasje o tem, da se začne postopek za spremembo ustave in da se slovensko ustavo vnese zlato fiskalno pravilo. Če bodo poslanci, ki so člani ustavne komisije, danes sledili temu, kar so povedali predsedniki parlamentarnih strank in vodje poslanskih skupin, potem bo ustavna komisija sprejela predlog strokovne skupine in predlagala državnemu zboru, da se začne formalni postopek za spremembo 148. člena slovenske ustave. To je pomemben korak naprej, toliko bolj pomemben, ker je oziroma bo to, če bo to tudi formalno potrjeno, soglasna odločitev slovenske politike. Zdaj, ta odločitev je izjemnega pomena iz treh razlogov. Prvi zaradi tega, ker so uravnotežene javne finance, kot sklep, kot odločitev na ustavni ravni, odločitev upravljalce države, politične elite, če hočete, na širšem smislu, odločitev za trajnostni razvoj. Uravnotežene javne finance pomenijo razvoj brez njihen, razvoj, ki prinaša stabilno gospodarsko in socialno okolje, ki prinaša okolje brez velikih kriz, ker je možno dolgoročno načrtovati stvari. In to velja tako za državo, tiste, ki so del javnega sektorja, pa seveda, kar je najpomembnejše, za gospodarstvo in tudi za posameznike. Ta odločitev je temeljnega pomena, če bo sprejeta tudi, v to ne dvomimo, na ravni celotne Evropske unije, kar je zdaj zaveza vseh držav članic, za prihodnost in za stabilen razvoj Evropske unije, tudi zato, da se Evropska unija kot celota izogne takšnim krizam, kot smo jih bili priča v zadnjih letih in kot smo jih nažalost priča vsaj v Sloveniji še vedno. Zdaj, drugi razlog, zakaj je to oziroma bo pomembno odločitev, je signal zunanjemu okolju. S tem signalom, ki ga bo Slovenija poslala zunanjemu okolju, se bo cena denarja, ki si ga še vedno sposojamo, žal tudi letos, pocenila. In bo to imelo neposredne pozitivne posledice na same javne finance v Sloveniji. Znotraj tega drugega razloga je treba upoštevati tudi dejstvo, da bo v začetku maja Evropska komisija podala oceno držav članic in ta ocena seveda vpliva posledično na ocene bonitetnih agencij, ki potem seveda spet posledično vplivajo na to ceno denarja. Zaradi tega je to glasovanje oziroma zapis zlatega fiskalnega pravila v ustavo, v realnem času, v realnem roku, toliko bolj pomembno. Tukaj so ti roki ključni, če hočemo dobiti neko dodano vrednost v smislu nižjih stroškov za proračun, ki jih plačujemo za obresti. Če hočemo poslati signal, da Slovenija postaja stabilno okolje za tuje investicije in seveda, če hočemo poslati signal tistim, za katere si tudi mi želimo, da sprejmejo podobne odločitve v Evropi, zato da ne bomo plačevali denarja slovenskih davkoplačevalcev v razne reševalne mehanizme za Grčijo, Irsko in tako dalje. No in tretji razlog, zaradi katerega je to pomembno, je dejstvo, da zlato fiskalno pravilo v slovenski ustavi predstavlja ne prepoved referendumov o zakonih, ki prispevajo k temu, da so javne finance uravnotežene, ampak predstavlja vseeno neko dodatno sidro za ustavno sodišče, ki presoja o morebitni dopustnosti ali nedopustnosti referendumov o zakonih,
ki skušajo dosegati ta postavni cilj. Zdaj, to so trije ključni razlogi, zaradi katerih je izjemno pomembno, da Slovenija zlato fiskalno pravilo vnese v ustavo in tudi, da to naredi čim prej. Zdaj, glede druge teme, se pravi, glede strani vladne koalicije ponujenega partnerstva opoziciji, ne rečem, da gre tukaj za roko, ki je ponujena pri usklajevanju ključnih sistemskih rešitev ali strukturnih prilagoditev. Roka, ki je ponujena tudi v smeri, da se socialni dialog, ki ga bomo upamo za nov socialni sporazum, vodili na podlagi usklajenih izhodišč, nadgradi tudi za političnim dialogom. V tem primeru bi se zgodilo, da rešitve, najpomembnejše seveda glede teh ključnih odločitev za prihodnost, vezanih na reformo trga dela, zdravstveno reformo, pokrajinsko reformo, z socialnimi partnerji ne usklajuje samo vlada, ampak usklajuje pravzaprav celotna slovenska politika, kar bi tem rešitvam dalo zagotovo večjo težo in tudi večjo trajno vrednost. Se pravi, ne bi bili izpostavljeni temu, da enkrat ena vlada naredi neke spremembe, po volitvah neka druga vlada, ker ima nekoliko drugačen pogled, temu dodaja ali odzema stvari in smo stalno v nekem fazu, v neki fazi reformiranja. Takšne stvari bi imele potem trajno vrednost, prihranili bi veliko časa in zagotovo bi slovenskemu okolju dal dodatno težo stabilnosti. Glede na to, da smo danes večino časa porabili za razpravo o zlatem fiskalnem pravilu, nekih konkretnih odločitev glede tega še ni bilo, je pa bil dogovor, da takoj, ko bo to vprašanje v zvezi s spremembo ustave urejeno in bo zlato fiskalno pravilo vnešeno v ustavo, oziroma ko bo tukaj prišlo do dokončne odločitve, ta pogovor nadaljujemo, da je načelna pripravljenost obeh opozicijskih strank, da pogovor nadaljujemo v tej smeri, da pride tudi do dogovora, pa po tem, kar so danes rekli, in če prav razumem, obstaja. Zdaj, prvo temo bi rad dodal samo še to, da to ni konec poti. Danes smo govorili in mislim, da bo tudi potem na seji ustavne komisije in državnega zbora doseženo soglasje glede začetka postopka za spremembo ustave, za podporo tem stališčem, tem štirim stališčem, ki jih je dala strokovna skupina glede same vsebine, da pa to še ni končno soglasje glede spremenjenega člena ustave, ki bo vseboval zlato fiskalno pravilo in da to tudi seveda še ni soglasje glede izvedbenega zakona, ki pride na vrsto potem, ko bomo spremenili ustavo. V tem trenutku namreč še ni ustavne podlage za to, da kdorkoli vlada ali kdorkoli drug predlaga zakon za zlato fiskalno pravilo, ker pač moramo najprej spremeniti ustavo in šele potem bo ta ustavna podlaga nastala. Čakata nas torej še dva koraka, poleg tega, ki smo ga uskladili danes, vendar pa, kot veste, je vedno prvi korak zelo pomemben in jaz sem vesel, da smo ga danes naredili. Še kakšno hitro vprašanje, prosim.